Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Ja, vlak, valjar, buldožer, bi lahko rekel, laži in manipulaciji, ruši vse pred sabo in kar je najbolj zabavno, ob tem, dejansko se te manipulacije in laži dogajajo vsakodnevno, pravzaprav v vsakih poročilih politiki to govorijo vsak dan v parlamentu, hkrati tisti, ki najbolj lažejo, najbolj manipulirajo, najbolj upijajo, da drugi lažejo. V tej oddaji jaz zmeri dam konkreten primer in tudi razložim, kaj je tisto, kar ni res oziroma kaj je manipulacija. Ne? Poslanec Bandelli me je obtožil, da lažem in žalim. Zato sem ga že včeraj, predvčerajšnjem povabil, da pride v ta studio in da razloži, kaj s tem mislim, da soočiva, kdo zdaj v resnici laže. Pa se ni odzval. Zdaj tako, da jutri mu bom poslal uradno vabilo, lepo tako z glavo in vse mu bom poslal, da vidim, a bo pršel zagovarjati tisto, kar je rekel, ali bo pač enostavno ostalo dejstvo, da so na strani, ki se ne strinja z mano, pač ljudje, ki nimajo argumentov in si jih zato tudi ne morejo, niti ne upajo z mano soočiti. Zdaj, in kako deluje ta medijska fake news, bi rekla, ampak manipulacija, laži, poglejmo še primer udora, v narekovajih sem že govoril o tem, da to klasičen udor ni bil, ker je moral biti organiziran in pomagan z strani nekoga znotraj RTV Slovenija. Včeraj na dnevniku patetično komentar, ki seveda ni resničen. Da se bo to najverjetneje zgodilo, smo opozarjali več mesecev, pa nič. Ob dramatičnem rahljanju dopustnega in razraščanju nestrpnosti in nespoštovanja v slovenskem javnem prostoru, ko tudi najvišji predstavniki oblasti ne zmorejo nedvoumne obsodbe petkovega incidenta, vse to dogajanje žal ne preseneča. Ko tudi najvišji predstavniki oblasti ne zmorejo nedvoumne obsodbe petkovega incidenta, je rekel Ladika. Ne? Lejte, zakaj? Zakaj treba? Najvišji predstavniki slovenske oblasti so to jasno in nedvoumno obsodili. Brez ampak. Želite dokaz? Lejte, gospod Ladika je zato, da bo odigral svojo politično vlogo, seveda napadu najvišje predstavnike oblasti. Najvišji predstavnik oblasti je Janez Janša kot predsednik vlade. Poglejmo njegov tweet. Ne? Kaj Janez Janša napisal na tweetu? Vdor v poslopje RTV Slovenija ali katerokoli drugo javno zgradbo nima nobene zveze s svobodo izražanja. Je nasilje na to svobodo. Storiti je treba vse, da se vsako samovoljno in nasilno prilaščanje javnega prostora in grožnje obsodi in kaznuje z enakimi vatli vedno in povsod. Spoštovani novinar, urednik Ladika, ali to ni jasna in nedvoumna obsodba tega dogajanja? Kaj je dvoumno v tem? Nič. Storiti je treba vse, da se vsako samovoljno in nasilno prilaščanje javnega prostora in grožnje obsodi in kaznuje z enakimi vatli vedno in povsod. Ja, vem, ki je vaš problem. Pa še pol je bilo cel kup strokovnjakov, ko so govorili, zmeri je bil ampak, pa nek Lesjak, pa ne vem, kdo se je še vse oglasil, zmeri ampak. Noben ga ampak ni. Vedno in povsod enaki vatli so problem za podpornike levega fašizma. Za podpornike globoke države. To je problem. Enaki vatli in vedno in povsod. Grozljivo. Ja, dogodek na RTV Slovenija, lejte, sem jaz na tej tako imenovani sovražni televiziji jasno in nedvoumno obsodil. Ne, ni prav. Ne glede na motive, ne glede na to, kaj vse počne RTV Slovenija, ni ampak, ne. Tega RTV Slovenija nikoli ni bila zmožna
pa društvo novinarjev nikoli ni bilo zmožno v primeru, ko se je nad našimi novinarji dogajalo nasilje. Takrat pa je bilo zmeri, ampak. In da smo jasni, vedno in povsod. Vedno in povsod, tudi ko to delajo levi fašisti. Ko se kuri pred parlamentom, ko se prebija ograje, ko se razbija po Ljubljani, ko se pljuva poslancem v obraz, vedno in povsod, ko se ne spoštuje zakonov, vedno in povsod. To je bistvo. Zatorej, fejst razmislite in potem napadi na vse une, ki so rekli, že, ampak ste tudi sami malo krivi. Jaz tega nisem rekel, pa mislim, da to ni prav, ampak te isti, ki pravite, ni prav, da rečete že, ampak smo sami krivi, ste ob napadu na Janeza Janša na Kredarici rekli že, ampak si je sam kriv. Kakšna dvoličnost, kakšna hipokrizija. Hinko ti ste. No, gremo naprej. Dnevnik poroča, da je Vrhovno sodišče razsodilo v primeru STA-ja, Slovenske tiskovne agencije. Kot bi rekel Marjan Šarec, svete stvari Slovence, STA. No, in poglejmo, kako poroča dnevnik o tem dogodku. Slovenska tiskovna agencija že 249 dni opravlja javno službo brez plačila. Z Vrhovnega sodišča sporočajo, da je agencijo dolžna financirati država. Sodišče je razveljavilo začasno zadržanje uredbe o financiranju javne službe STA-ja. Pravno podlago za izplačilo predstavlja že zakon o STA-ju za leto 2021, pa tudi sedmi protikrizni zakon, pravi sodišče. A to je razsodilo sodišče? Glejte. Nesmisel je že v tem, kar ste povedali. Vrhovno sodišče, kdaj bom povedal, kaj je v praksi, kako je to zgledalo, malo zgodovino, ko ste mogoče pozabili. Vlada je sprejela odlok o financiranju STA, ki je zato, da bo lahko UKOM sklenil pogodbo z STA in da bo financiranje potekalo skladno z zakonom. Pogodba je bila pripravljena, STA oziroma direktor Veselinovič, 100 jurjev čez pavc na leto, ne, našega denara, je vložil zahtevo za začasno uredbo, ki je naj bi prepovedala oziroma zadržala izvajanje te uredbe, ki jo je vlada sprejela. In bi uspešen na prvi stopni ali pa na drugi. Se pravi, sodišče je zadržalo izvajanje uredbe. In to je bil njegov razlog, da ni podpisal pogodbe. Namesto, da bi mu bilo interesu, da čim prej podpiše pogodbo in omogoči financiranje Slovenske tiskovne agencije, ne, je sprožil ta postopek. In kaj je odločilo zdaj Vrhovno sodišče? Odpravilo je zadržanje izvajanja uredbe. Kaj to pomeni? Da je reklo, ta uredba velja in se lahko izvaja. In zdaj mediji, pa politiki, pa vsi prikazujejo, da je STA zmagala in da je vlada zgubila in tako naprej. Ne. In seveda je reklo, je vlada oziroma država je dolžna financirati STA. Pa se to nikoli ni bilo vprašanje. To so te manipulacije in laži. Seveda, da je Vrhovno sodišče to reklo, ker je to res in nihče nikoli ni rekel, ne bomo financirali javne službe STA-ja. Je pa treba to urediti s pogodbo, ki jo direktor ne želi podpisati. Oziroma je zdaj izgovor, da ne more, ker ni uredbe. Zdaj ta uredba velja. Jaz pričakujem, da bo pogodbo danes jutri podpisal in bo te izmišljene afere konec. In oni bojo dobili denar in bo naprej živeli. Ampak poglejte, kako lažejo oziroma neodgovorno napadajo. Ne vejo, kaj odloči Vrhovno sodišče in se oglasi recimo na Twitterju Tanja Fajon. Ne? Kaj je zapisala Tanja Fajon? Ne? Odločba Vrhovnega sodišča je več kot zgovorna. Se strinjam. Blamaža, ki ste jo danes doživeli, je v največji meri vaša odgovornost. Zato pričakujem takojšno izpolnitev sodbe in vaš odstop. To, kar je ona napisala, bi bilo super,
In je res, če bi to rekla Veselinoviču, direktorju STA. Ona je to rekla Urošu Urbaniji, ki je kot direktor Ukoma uspel na sodišču. In Tanja Fajon, lejte, to je sam en dokaz še, da ne smete verjeti STA, ker ste na STA-ju prebrali, da so zmagali. Ne, ni res. Ni res. Takojšna izpolnitev sodbe pomeni, da uredba velja in Veselinovič more podpisati pogodbo. Ja, in čas bi bil, da odstopi, ker maltretira in uničuje podjetje. Je več kot zgovorna. Ja, Veselinovič ni imel prav. Blamaža, ki je včeraj doživel, je njegova odgovornost. Dobro, pa tudi vaša, pa od Šarca, pa to, ki pluvate ta vse, kar se sam da ne bilo po zakonu. No, oglasil se je pravnik, predsednik državnega zbora Igor Zorčič. Kaj pa on napisal? Lejte, upam, da bo današnja odločitev Vrhovnega sodišča pomagala vlada RS, da preneha s sramotnim finančnim izčrpavanjem STA in ignoriranjem odločitev v državnem zboru. Sej ne dela to vlada, gospod Zorčič. Odločitve sodišča, odločitve državnega zbora ignorira direktor Slovenske tiskovne agencije. Glejte, imamo zakon. Vlada je dolžna financirati STA. Ukom kot predstavnik vlade pripravi pogodbo in reče, dejte podpisati pogodbo in dobite denar. Ne, ne bomo podpisali pogodbe. Kdo sramotno finančno izčrpava STA drug kot njen direktor? To je mogel biti kazenski pregon. No, to je bilo včeraj aktualno, še cel kup tem, ampak imam še dolgujem Tarčo. Tarčo moram do konca obdelati, tako da gremo naprej. Gremo še naprej na prispevke, ki jih delajo v Tarči, nek novinar Dolajš, že včeraj sem veliko povedal o njem. Gremo pogledati, recimo, kaj so razlogi, da imamo, da kar naenkrat je blazen problem, ker medijske agencije delajo za državna podjetja. Dajmo to pogledati. Za Telekom zakup sicer opravlja družba Pristop Media. Spomnimo pa, da smo Telekomov oglas našli tudi na marginalnem portalu strankarsko vsebino e-Maribor. Družba Pristop Media že leta in leta opravlja medijski zakup za državno oziroma večinsko državni Telekom. Toliko časa že to dela, ko noben medijo, ki so zdaj sporni, ne, e-Maribor, Nova 24 TV in tako naprej, dobijo nek drobiž, nekaj tisočakov. Nikoli ni bil problem, da Pristop Media dobi denar. Nikoli. Pa ne vem, kjero, pa še Herman in partneri. To. In vse državna podjetja, Petrol in tako naprej, delajo prek agencij leta in leta. Ne? Ampak zdaj pa problem. Ker je e-Maribor dobil, pa a ste vi normalni? Lejte, da bo lažje razumeti. Ne, spustil bom še enega. Evo, Dars je oglašoval na Novi. Oh, groza. Več podatkov kot od Telekoma smo dobili od Darsa in holdinga slovenskih elektrarn. Razkrili so višine komunikacijskih pogodb, Dars celo vsote medijskega zakupa. Vidimo, da je letos med prejemniki tudi Nova 24.si, medij blizu stranke SDS. Dobili so 10 tisočakov. Medij, ne vem koliko, ne, Pro Plus, RTV Slovenija, Radio Ognišče, Infonet Media, Radio 94, RGL, TS Media, GZS, Časnik Finance, Agencija Ideja. In ti izpostavi samo Novo 24 TV. 10 tisočakov, dragi moji. 10 tisoč evrov. Lejte, da boste videli, kako perverzno je tole Dolajš naredil, vam bom nekaj drugega pokazal. Vzel bom primer Dnevnik. Časopis Dnevnik, časopisna hiša Dnevnik, pardon, ne samo
časopis Dnevnik. Časopisna hiša Dnevnik. Poglejmo v Erar, kjer se kažejo vse transakcije iz javnega, se pravi iz državnega, pa državnih podjetij in tako naprej. V zadnjih 15 letih je časopisna hiša Dnevnik prejela od države, državnih podjetij in drugih obvodov 14 milijonov in še nekaj denarja. 14 milijonov, skoraj milijon na leto. Časopisna hiša Dnevnik, ki je pač en dnevnik, en časopis, pa spletna stran, pa nedeljski dnevnik, pa ne vem, če je še kaj veliko stalo tega. Milijon na leto od države in z državo povezanimi zavodi in podjetji. Problem je pa 10.000 evrov Nova 24TV. Odlaskov Infonet medija, o katerem bom govoril, 10.000 evrov, noben problem. Ne? Pro plus 20.000, noben problem. Problem je Nova 24TV. No, gremo naprej. Medtem pa dajejo tudi sponzorska sredstva medijem. Letos je med drugimi 10.000 prejel Radio Ognjišče. 5.000 evrov donacije pa založba Nova obzorja, ki izdaja Demokracijo. Medij blizu SDS-a. Glejte, to zdaj govorimo o HSE, Holding Slovenske elektrarne. Radio Ognjišče je dobilo 10.000 evrov donacij, Nova obzorja pa 5.000. Za Nova obzorja konkretno vem, zakaj je šel ta denar. Nova obzorja so za ta denar ne vem koliko ogromno knjig brezplačno dale v brezplačno za domove za starejše občane, ne, v njihove knjižnice. Se pravi, to ni bila donacija podarjena kar tako. Novinar Dolajš ga sploh ne zanima, kaj je napisal direktor podjetji Nova obzorja. Zdaj, jaz ne vem koliko, ampak ogromno knjig so podarili zdaj le v času COVID-a domovom za starejše občane, da so, kaj itak niso mogli nikamor iti, da so lahko brali in tako naprej. Ampak to je problem. Pa problem je Radio Ognjišče. Ne, 100 drugih. Ne bomo izpostavili. Ni problem. Ne? A vam povem še en primer. Infonet medija, smo ga prele videli, kaj je od Darsa dobu 10 jurjev. A vete, kaj je to? Infonet medija je v lasti posredni, prikriti, ampak vsi vemo, Martina Odlaska. Človeka, ki je obsojen bil gospodarskega kriminala, ki obvladuje celo hobotnico medijev od Radia Aktual, Radio 1, potem cel kup teh tiskanih revij, Zarja, Jana, ne vem kaj še vse. Ne? Poglejmo, koliko so pa oni dobili denarja od države in z državo povezanimi podjetji. Ne? 3 milijone. Režija, če lahko to vidimo. 3 milijone, pa še 400, 500, ne vem koliko. Infonet medija. Monopolist. Ne? 3 milijone 400, ne vem koliko, se ni važen. Čez 3 milijone. Ja, a ste ja nori? To ni nič, to ne bomo obdelovali. 3 milijone 700 natančno. To ne bomo, to ni problem. Problem je, ker so Nova obzorja za to, da so podarile knjige domovom za starejše občane dobila 5.000 evrov. Koliko donacij je dal HSE? Dnevniku, večeru, ne vem, kjer mu še vse. Problem so Nova obzorja. Pokvarjeno. Pokvarjeno. No, zdaj pa zaključek. Doktor Dolajša, bom rekel, to je primer novinarstva človeka, ki je Domna Saviča proglasil za novinarja, ne? Sam sebe žali, ali se pa meče v isti koš, kot Domen Savič. Meči so se en, ne? No, še to poglejmo. Iz primerov Darsa in HSE-ja je torej mogoče sklepati, da se denarni tokovi preusmerjajo glede na interese vladajočih. Spoštovani,
novinar Dolajš. Iz primerov Darsa in HSE je mogoče sklepati, da se denarni tokovi preusmerjajo. Ognišče 10 jurjev, nova 10 jurjev, pa demokracija oziroma nova obzorja 5 jurjev, 25 tisoč evrov je šlo na medije, ki pač ne podpirajo levega fašizma, ki podpirajo demokracijo, ustavno ureditev, ki podpirajo sodelovanje, razvoj in tako naprej in ne zagovarjajo levega fašizma, utilitaratizma in tako naprej. In to je zdaj problem. 25 tisoč evrov je dobil, mislim, da je dobila Mladina, sem včeraj rekel, samo v mesecu februarju letos. Ne, 80 tisoč je dobila. No, ampak to, temu se reče raziskovalno novinarstvo. V resnici gre pa za manipulacije in za to, ker je pač levi fašizem ogrožen. No, ampak Tarča, zdaj gremo pa na bolj zabaven del Tarče, ta je pa vrhunska, ne? Tukaj boste pa res uživali. Gostje so bili v studiju in so to komentirali. Ne? Tanja Fajon, Marjan Šarec, Cigler Kralj, minister in pa minister Počivalšek. Zdaj pa pogledamo, kako to zgleda. Klasična Tarča. Slepa na eno oko, imamo slepoto, vidimo probleme na desni, na levi pa samo se cedita med in mleko in vsi nadpoštenjaki. No, dajmo to pogledati. Ampak vendarle se tam so ljudje iz politike. Ne, recimo tukaj smo pokazali primer nekega spletnega medija, ki je popolnoma neznan, tam pa oglasi največjih državnih podjetij. Težko bi rekli, da je doseg tisti kriterij. Kaj potem? Še enkrat. E Maribor ni kar en nepoznan medij. Jaz sem vam pokazal, kaj so marginalni mediji, Počrto, Oštro in tako naprej, ki jih vlačite novinarje na nacionalno televizijo, dometa pa nimajo toliko kot gasilska veselica. Ja, na eni povprečni gasilski veselici se zbere 10-krat več ljudi, kot Počrto ali pa Oštro prebere v celom tednu. Sem šel preveriti podatke. E Maribor, lokalni mediji, to ni medij, ki pokriva celo Slovenijo, ampak ima lokalne vsebine, je imel v mesecu avgustu 117 tisoč unikatnih obiskov. To pomeni različnih bralcev. In vsak, ki je prišel v mesecu avgustu, se je štel samo enkrat. 400 tisoč vsebin je bilo odprtih na tem mediju. Zdaj mi pa vi povejte, ali pa gospa Erika, Manca Ambrožič, ali kdorkoli, Tanja Fajon, Šarec. Se pravi, 117 tisoč štajercev, ne, so marginalci. To so tako obskurneži. In za njih, njim ne smemo dati reklame. Ker je ekonomsko neupravičena, če z enim medijem nagovoriš 117 tisoč ljudi. Štajerci, bote to požrli? 117 tisoč štajercev je marginalcev, nepomembnih, to ni nič, noben ne ve. Lejte, če to nepomemben medij, kako ste ga pa najdli? Ha, zakaj le? Ker ga pač veliko ljudi bere. To ni malo. 117 tisoč ljudi, mislim, da je toliko ljudi nekaj več volilo socialne demokrate na zadnjih volitvah. Tukaj. Ne? Pa ta obskurna stranka dobiva denar iz proračuna. Ja, obskurna je, če je medij za 117 tisoč bralci obskurn. Ja, toliko, kot je imel v avgustu bralcev ta medij, je SD dobila na zadnjih državnozborskih volitvah. Levica pa še manj, pa SAP še manj, pa tako naprej, da ne naštevam. Ja,
Ne? Ampak mi smo v pošteni, objektivni in v interesu ja, kogarkoli, sam Slovencev in slovenske države, zagotovo ne. No? In seveda, gospod Kralj je odgovoril lepo. In tisti, ki se ukvarjajo z oglaševanjem, ocenijo, kam je koristno plasirati. Ampak tukaj vendarle ni videti kakšne velike oglaševalske logike, ne, pri takem spletnem mediju, ki ni kjer ni nobenega dosega. Tukaj je težko, ni potrebno biti ravno poznavalec, da to človek lahko ugotovi. Ja, Erika, če človek ni poznavalec, kar to vi dokazujete, a ne, nima pojma, kaj je to medij, ki nima nobenega dosega. Sem povedal medije, ki nimajo nobenega dosega, a ne? Smo se že zmenili. Stranke, ki nimajo nobenega dosega, se pravi socialni demokrati, Levica, Stranka Alenke Bratušek, tudi konec LMŠ ni bistveno več glasov dobil, pa tudi tam Maribor je imel že bistveno več, tudi po 200 tisoč. Ne? To je to. Ampak lepo vam je odgovoril minister. Ja, so strokovnjaki, ki se spoznajo na marketing in vedo, zakaj dajo. Seveda bi bilo pa seveda zanimivo videti, ne? Če bi hotel strokovno analizirati, ne? Vložek na doseg. Jaz vam povem, da je ta oglas čez palec, ker si mislim, približno vem, koliko stanejo oglasi, ne? Zelo učinkovit. Ne? Imate medije, ki vložek, ne, ko dobijo milijone, sem kazal, pa ko mi kaj dosežejo. Ali pa 100 tisočake. Ampak gremo naprej, da bo še bolj zanimivo. Erika. Je pa zanimivo, gospod Šarec, da so te pogodbe, ne, za oglaševanje bolj kot ne konstanta tudi v prejšnjih vladah bile, torej ali pri denarju potem ni razlik, le da to kdo je naslovnik. Ja, res je, da denar največkrat nima politične barve, s tem se strinjam. Je pa tudi res, da tako eklatantno, kot se danes to dogaja in ko se kadruje direktno iz strank v podjetja, ko se denar namenja svojim, videli smo pri združenju Iskreni oziroma društvu Iskreni, je vsako leto kakšen tisočak več, tako da počasi bodo prišli na tisti znesek, ki ga želijo. In vse je bilo povedano v prispevku, mislim, da ni treba nič dodajati. Ja, tipični Marjan Šarec, ne? Ne bom pokazal, kaj mu je profesor rekel, ne? Prvič, vprašanje, ali ni bilo prej tudi tako, ne? Ne, ni bilo prej tako, prej bilo huj. Pod Marjanom Šarcem se je tudi delil denar. Sam veliko bolj brutalno. Ampak njegov odgovor je brutalno kadrovanje direktno iz strank. A dejte, no, Marjan Šarec. Generalni sekretar LMŠ, gospod Kralj, pokliče predsednico nadzornega odbora Uradnega lista in naroči, kdo bo tam direktor. Dobljen s prstom v marmeladi. Brutalno kadrovanje. Ne? Smo to pozabili. Dejte, postavljali ste svoje ljudi, še sam ste rekel, ne? Vse je treba zamenjati. Če pridem jaz nazaj, bom vse zamenil. S kom bo te zamenil? Jaz s svojimi političnimi kadri, vse izkušenih, pa tisti, ki imajo znanja, tako nimate. In pol se spravite na zavod Iskreni, ki mislim, da lani dobil 1000 evrov, letos pa 5000 evrov od države. Ne vem, pa če sem se zmotil, pa 10. Vaš mirovni inštitut, mirovni inštitut, promotor levega fašizma, inštitut za razvijanje ideje levega fašizma, je od leta 2003 dobil, mislim, da ne, zagotovo več kot 11 milijonov, z povezanimi osebami in tako naprej, še bistveno več. Milijonov, ne tisočakov. In
In zdaj se vse spreminja v desno, nek drobižek, drobtince padajo. Ne? Pa vsaki normalni družbi se financirajo različno misleči društva, nevladne organizacije, ne samo ene in to v milijonskih zneskih. Ne? Ja, Marjan Šarec, brutalno ste vi kadrovali. Samo primer, še enkrat, ne boste pozabili. Generalni sekretar LMŠ liste Marjana Šarca je naročal predsednici nadzornega odbora, kdo bo direktor. Je lahko bolj brutalno kot to? No. Tanja Fajon. Ali pa če pogledava samo zadnji primer, mislim, da je Ukom sklenil pogodbo z bivšim kolumnistom Nove 24 za 56 000 evrov za kampanjo o cepljenju, ki danes se izrazito vidi, da ni uspešna in denar se je spet stekel tudi za eno precej drago pogodbo posameznika, ki je blizu SDS. Koliko je rekla? To je bilo 15 sekund maksimalno, pa toliko laži. Govorila je seveda o Edvardu Kadiču, bivši kolumnist Nove 24 TV. Ne, Edvard Kadič ni bivši kolumnist Nove 24 TV. Ne, to, pa tudi, če bi bil, ni nič narobe. Ampak govorim o dejstvih. Ne, sem, da pokažem, kako Tanja Fajon si kar zmišljuje v luftu stvari. Ne? Je, smo objavili, da je kako njegovo kolumno, ampak je kolumne pisal za nekoga drugega, pa smo mi jo, ni bil naš kolumnist, da je jasno. In ni on dobil 56 000 evrov, gospa Tanja Fajon, za vraga vendar. To je bil budžet cele kampanje, toliko denarja je šlo za celo kampanjo. In kampanja je bila izredno uspešna. A veste zakaj? Ker je kljub temu, da vi pa kompletna opozicija, pa vsi levi fašisti blokirate delovanje te vlade in poskušate zminirati tako ukrepe, kot tudi cepljenje, je zdaj cepljeno že več kot 1 milijon ljudi. Še zmeri premalo, ampak gospa Tanja Fajon, sram vas bodi. Dejte se pozanimati, ne blatite človeka kar tako, se mu boste upravičili. A se spomnite, ko ste enkrat v te isti oddaji rekli, da Aleš Hojs ne odpira pošte? Pa ste prekli, ja, nisem vedela, sem imela napačno informacijo. Ja, pa dejte za vraga se enkrat že informirati. Vi nič ne vete, kaj se dogaja. Ko naženejo našega snemalca z vaše tiskovne konference, nič nisem vedela. A ja, da sem lagala, nisem vedela, so me zavedli. Ja, pa se niste 2-letni otrok, no? In vi boste druge kritizirali. Aj. Gremo naprej. Ampak če bi bila odgovorna, bi danes plačala svoje zapadle obveznosti, zakonske zapadle obveznosti do javne agencije STA. Danes je ta že praktično pred stečajem, skoraj 300 novinarjev je pred izgubo službe. Tanja Fajon, 300 novinarjev. 300 novinarjev je pred izgubo službe. Sem prej govoril, da zaradi direktorja, ne zaradi vlade. Ampak odkje vam številka 300? Novinarjev? Po javno dostopnih podatkih je na STA-ju zaposlenih 90 ljudi, nekaj čez 90, pa od tega niso vsi novinarji. A se kar malo zmišljujemo, ne? Lejte, to je predsednica socialnih demokratov, želi biti predsednica vlade. Lejte, ne bom rekel, da laže. Ampak se kar zmišljuje stvari, zakaj? Zato, da bi bila bolj prepričljiva. Ker dejstev tako ne pozna. Vsebine nima. Edina vsebina je ne Janša, vse drugo se je pa treba zmisliti, ker pač, če hočeš vedeti, kaj je res, moraš daj tudi kaj prebrati. In očitno imate z branjem in z dejstvi blazne težave. Seveda jo nihče ni ustavil pa popravil, a ne? Ampak 300 zaposlenih. Ne? Noro. Zdaj bo pa Marjan Šarec nekaj pojasnil. Ne? Moram pojasniti to izjavo, namreč ta izjava se nanaša ne samo na gospodarstvo, ampak na vse. Se vam zdi, da so gospod Kacin, gospod Krek in gospod Kadič sposobni kadri za strategijo cepljenja in za vse, kar se dogaja? Se vam zdi, da so sposobni ljudje tudi v skupini za COVID? Skratka,
To so kadri, ki jih kadruje SDS iz svojega tako imenovanega ogromnega kadrovskega bazena. Ko pa vidiš, kakšen je ta bazen, pa vidiš, da je to gospod Matos, pa mogoče še dva. Ne? Ampak žaljivi smo pa mi. Oprostite, doktor Krek je strokovnjak. Edvard Kadič je strokovnjak. Jelko Kacin je strokovnjak. Z ogromno izkušnjami. Ob tem, ne, da moraš biti to, kar je rekel profesor Šarcu, da rečeš, da je Jelko Kacin iz kadrovskega bazena SDS. Jelko Kacin iz kadrovskega bazena LDS. Din, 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 din. Jelko Kacin LDS. Ne? Z Janšo sta bila kot pes pa mačka. Ampak je Janez Janša šel čez to, ker je videl njegove komunikacijske sposobnosti. A vi znate pa samo pljuvati pa žaliti, gospod Šarec. Pa pa s prstom kažete na druge. Kaj mi delajo? Evo, vi ste naslednji na seznamu, da vas vabim v to oddajo. Evo, zdaj vas prek televizije javno vabim, pridite tukaj, da se bova pogovorila o tem, kaj je res, kaj ni res, kdo je sposoben, kdo ni sposoben, kdo laže, kdo ne laže. Vam bom tudi pisno poslal, da ne bo kakega dvoma. Pa da malo zabavno, da malo poživim to oddajo. Da ne bom rabil vaših neumnosti snemati sam dol iz RTV-a. Ok, zdaj pa spet ena verodostojna za konec, ena zelo verodostojna izjava Tanje Fajon, ki temelji na dejstvih, dejstvih in samo dejstvih. Mimo grede, gospodarska politika vlade je katastrofalna, rezultati niso tako spodbudni, kot se zdi vsaj ne za podjetja, ki delujejo na našem trgu. Gospodarska politika te vlade je katastrofalna. 16% na rast GDP-a v zadnjem četrtletju. 4% brezposelnost, ena najnižjih v Evropi. Vsaj ne za podjetja, ki delujejo na našem trgu. Gospa Fajon, da ne boste vi postali ahilova tetiva levice, tako kot je naše izvozno gospodarstvo postalo ahilova tetiva našega gospodarstva po Luki Mescu. Pa kako vas ni sram? Kako vas ni sram? Gospodarstvo se dviguje, upravljanje gospodarstva se je bistveno izboljšalo pod to vlado, kot je bilo prej. Pobrali smo se v kriznih časih, že se pobiramo in bomo imeli pozitivno gospodarsko rast že letos. Vi pravite, je katastrofalna. Katastrofa je bila vlada socialnih demokratov takoj v začetku krize leta 2008 do 2011. To je bila katastrofa. Denar se je metal za reševanje tajkunov, ljudje pa nič niso imeli od tega. To je sramota. V glavnem, če povzamem, iz te Tarče, pa sam nekaj sem izrezal, gospa Tanja Fajon skor ne more povedati stavka, da ne bi noter izrekla neresnice, da se ne bi nekaj izmislila. Samo da napada, da pljuva, da zmerja. Marjan Šarec je pa Marjan Šarec. Kaj z njim? Jaz mislim, da je, ne bom jaz njegovih besed komentiral, je vse povedal njegov profesor. Vete, o čem govorim. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, hvala, da me spremljate. Vidimo se ponovno jutri ob isti uri, v živo, s telefonskimi klici. Beseda bo vaša. Že dolgo nismo odprli telefonskih linij, tako da pripravite se. Klicati bo treba velikrat, da boste noter prišli, ampak kdor bo prišel, bo imel možnost povedati svoje mnenje, svojo kritiko, svojo pripombo, karkoli želite. Najlepša hvala in lahko noč.